Dober večer. Evo me. Zdelo se mi je prav, da nekako objasnim to, kar se vse skupaj dogaja. Huda dva dneva sta za mano in sem mogla v bistvu vse skupaj malo predelati, preanalizirati, da lahko zdaj sploh v miru objektivno pogledam na situacijo, ki se je zgodila. Hočem biti iskrena, taka kot sem bila vsa ta leta do zdaj, tudi do tega leta, ko sem postala znana, ko sem se trudila, da me nič ne bi spremenilo, da bi bila samo še bolj spontana in s tem kazala, da si želim, da so tudi ljudje okoli mene spontani. Drugače pa ja, sem temperamentna, sem primorka, sem glasna, vedno preglasna in včasih plačam za to in tokrat sem zelo, zelo plačala. Veliko vsoto in kljub temu, da se mi ni zdela ta stvar sploh tako grozljiva in še zdaj sem se mogla res soočiti sama sabo in vidjeti, zakaj je ta stvar tako grozljiva, ampak ja, dolžna sem vam opravičilo, ker se grdih besed v javnosti in sploh na nacionalke in sploh v izboru Ema ne bi smelo na tak način uporabiti. Sicer vsi tisti, ki me poznate, veste, da je ta beseda na beseda, ki je v mojem dnevni uporabi, tako da ne morem se vam zlagati, da sem človek in ne prekinja ali karkoli. Sicer pa nisem pristaš kletvic, tako da se za to res upravičujem. Tega ne bi smela narediti in to se ne spodobi za nekoga, ki je kot jaz, ki v bistvu na nek način vpliva in na mlajše generacije na vse, tako da za to se iskreno upravičujem vsem, ki ste bili deležni in predvsem pa nacionalni televiziji, ki tega pač ne more ukiniti, kar se je zgodilo, ker smo bili live. Po drugi strani bi pa rada povedala, da sem tudi jaz v življenju mamica dveh otrok in vem, kaj kam sodi in včasih se tudi mogoče zaradi utrujenosti in vsega garanja, ki ga pač počnemo, včasih kaj izleti mimo, čeprav si ne bi želeli. Zakaj se vse to skupaj zgodilo? Zelo preprosto in nimam sploh težave, da so bili mikrofoni priklopljeni, zato ker moja namera sploh ni bila slava. Sama sem postavila in Raven in Zalo in Gašperja skupaj žirijo v superfinale. To sta bili točki, ki ste si to absolutno zaslužili in si tisti, ki ste razumeli, da je bilo moj stavek, ki je bil Raven na uho povedan, na uho ozvočeno. To ni bil stavek, ki je bil proti Zalo in Gašperju. To ni imelo sploh veze. Jaz sem Raven objela, ker sem na istem modru stala toliko let zapored in toliko let nič dobila in sem vedela, kaj pomeni stati že tretjič na tem modru za Raven in tako suvereni in tako pripravljeni in da se to spet ne zgodi. In to je bila čisto moje sporočilo njej, sem jo objela in rekla, ne morem verjeti. Daleč od tega, da bi karkoli bilo proti Gašper in Zali. Zala in Gašper sta me videovala cel teden na vajah in smo se pogovarjali in sem jo pohvalila. Sploh ni sporno, kdo je zmagovalec tega. Jaz stojim za zmagovalcema, za obema bi stala. Tako da tu upam, da se je to razumelo. Zato se opravičujem za grde besede, ki sem jih izrekla. Vsekakor pa namere niso bile slabe, tako da vsi vaši romani in grozljiva pisma, ki mi jih pošiljate, jaz mislim, da si tega ne zasluži. Kljub temu ste to pristno le vzljubili, zdaj bi jo pa v eni noči spljuvali. Pač taka sem in jaz se ne moram spremeniti na tem. Jaz bom vedno pristna in vedno iskrena, tako kot sem zdaj tukaj pred vami. In zato se z vami soočam, ker si želim z vami govoriti o tem in ker ne bi rada tudi preveč zdaj zafilozofirala celotne zadeve, sem se odločila, da v bistvu odpojem delček te zmagovalne skladbe, ki ima prekrasno besedilo in vsi tisti, ki šimfate, da se je ne razume, ko poje, dajte si pogledati tekst, ker je nenormalno lep in govori ravno o tem, da ostanemo sebi zvesti. Poglejte naslednje video. Ko so tvoje misli polne, lahko poslušaš, kako mi pije srce. Ko težko je tvoje breme, k meni se lahko zatečeš. Vprašaj, kam me vodi dalje, so dosežki in razdalje. Kot iskre z vetrom in se mu upira, jaz grem s tokom in se mu upiram, ker vedno se ne vidi zvezd samo.
ostani sebi zvist, ne govori mi oprosti. Kad vidno se ne vidi zvist, samo stani sebi zvist, ne govori mi oprosti. Jer vidno se ne vidi zvist, samo stani sebi zvist, ne govori mi oprosti. Vidno se ne vidi zvist, samo stani sebi zvist, ne govori mi oprosti. Sicer pa, glede na to, da se sploh ni govorilo o moji točki, ne, mi hočem povedati, da smo za našo šov točko nekako skoraj 2 meseca res garali, da bi naredili, da bi naredili nekaj posebnega, da bi se lahko zabavali vsi tudi v šov programu. In bi se rada v tem primeru zahvalila tudi moji ekipi, vsem plesavcem, koreografu Mihi Krušiču, Maji in Davidu za obleke, Boštjanu za make-up in za vse tiste, ki pridno pošiljate čestitke za komad. Hvala, Majmun se imenujemo, nov single, ki je bil predstavljen. In skupaj živimo naslednjih 10 dni, ko odštevamo do Cvetličarne, kjer bomo celo leto 2018 naredili v 2 urah in to pip, zelo iskreno, zelo pristno in v mojem slogu. Hvala za vašo pozornost in srček. Ciao.